Živjo in dobrodošli v moj nov YouTube video. Kaj bomo delali? Naslednjih 12 ur bom jedel samo kebabe. Ja, samo kebabe, vem. Spet en izziv, kako bom najverjetne fejlil. Ma ne bom ga fejlil, si mislil, ja. Skratka, ura je 7.46. Začel bom ob 8 zjutri, končal pa ob 20 uri zvečer. Ti pa ta čas napiši v komentar, koliko kebabov misliš, da bom pojedel. Pa pejmo. Ne vem, če veste, ampak tale voda je dejansko pitna, ne? In ena gospa, ki je šla mimo, naj je prosila, če lahko poveva, naj folk prosim nekaj svoje smeti odlagati v tem prostoru. Tale prostor je svet. Tale voda je pitna in predvsem zdrava. Evo, kebabe smo zrihtali, zdaj pa, kje je Iztok? Nema Iztoka. Evo, Iztok. Pozdravljen. Živ, živ, živ. Skratka, Iztok, kaj vsebuje tvoj kebab? Moj kebab vsebuje kot vedno solato, paradajz pa obe omaki. No, jaz sem pa piščančki, kebabka ima vse, tudi pekoče. Zakaj? Ker nisem pusi, za razliko od... Zakaj piščančega ješ? A imaš kaj proti? Ja, mešanega se vzame. Ja, zakaj? Zato. Zakaj? Ko je bolj zdravo. Argumentacija! Drugače vas zanima, iz kje ta kebab? Pekarna Šiška. Dobre, majte mi. Imaš še štopuncu zdaj? Amater. Resno neč. Ti? Jaz smo samo ful dobre prijateljice. Ne. Odlične. Tako, tako. Mi mami prav, a pred drugimi tudi ko ješ. Ja, mami, pred celo Slovenijo tudi ko jem. In bo šla še 3 ali 4 pojede, tako te. Še sem lačen. Ja, red. Čekaj, zdaj moj, moja super moč. Kremenc je pa pevan pa tega. Ne, rado. Tega svet ni videl. Evo, kebab se pojedla, meni osebno dost dober, tukaj zmer, Iztok. Meni je bil isto odličen. Ok, super, zdaj pa, žoga. Iztok skozi pametuje, da je on ful dobro v basketu. Zato ga zdaj jaz javno pozivam na ena na ena basket fight. A si spreman? Brudi v vizija, čakamo na kej, brez ene noge igrati za vezi. Se nimaš? Tako, inside info, tipa tri stranske vizira, tega ne. Ne, krpovej. Ne, sprednjo križno, zadnjo križno, pa zunanjo stransko. Kljub temu... Strgane. Kljub temu, on samo zavestno še zdaj špila basket. Tako da unka zgubi, naredi 30 sklec. Fair? Ja, pač naredil boš 30 sklec. Ni šans. Ja. Ni šans. V vizi. Ne vem, če vi veste, ampak mene so v starih časih klicali koseški Michael Jordan. Ajde, da te vidim. Ajde. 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 Kje si? Kje si, majstore? Ti zbriš to ven. Ajde, ti mi jaz nakazam. Okej. And one. And one. Kje si? Daj mi žogo. Do kog greva? Do dva. Do dva. Kaj bi bil? Zaključila. Tim dal za tri. Ne. Čaj, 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 daj vas zagrevo. Tri. Bož. Ne, pi. Moram se malo. Ja pa, daj mi se. Amaterija, amaterija. Prezežam! Jo, jaz sem hodil na basket, 43 let. For what? Da mi fucking... Nič zadaneš, vse foliš! Ene par ogrevali. Ogrevaš še pol ure, care! Da Michael Jordan nakaže, ko ste špilo, oziroma koseški Michael Jordan. Malo počep... Iztek. Ne, pa sej, až kaj tu žoga drsi, pa tako, niso idealne razmere, ampak... Nismo mi krivi, mi znamo basket igrati.
kje si majstre? Dobra ritka. Če veš, da ima tvoj nasprotnik uničene kolenske vezi, kaj narest? Enega donketa. Hvala. Zdaj, mogoče sem malo zafejlil kot koseški Michael Jordan, ampak, a ste že videli kdaj koseškega Lionel Messija? Pizda, ne moreš basket žoge tako brcat, no. Ajde, Buki, kaj se zanjela, poraženec, 30, sklejci. Ajde, smašta. Ena, super, dva, lepe sklejce, a ti u fitness hodaš. Ajde, še 4, 17, 18, 19, bravo, ajde, maš. To, opa. Bravo, poraženec. Vsaj pošteno si izgubil. Nima veze, ama istak uničeno koleno, ali ne? Zmaga je pravično, svaka čast. Hvala, daj mi to. Lepo se mej. Skratka, pičeva jaz pa Štefan z ena jesenice, ki naj že čaka jeseniški playboy. Ah, jesenice. Štefan? Povej, David. A veš, kaj je najlepša stvar na jesenicah? Naj ugotovim. Tabla za Ljubljano. Ne, tabla za Beljak. O, Jezu. Kako lepa tabla? Dame in gospodje, Juščop. Evo ena kepca. Pičemo zdaj po kebab. Pa pa gremo na vikend k Jušu, da pojemo kebab, pa gre pa jaz pojel še en šah in jaz te bom uničil v šahu. Se pa gremo staviti? Se bi rekel TikTok karjera, ampak je nimaš. Gremo dalje. Ok, drugi kebab danes. Juš, kaj imaš svojega, kaj je noter? Solata, paradajz, obe omaki pa smisel za humor. Kuk laže. Skratka, jaz sem pa spet piščančji kebab, vse noter, predvsem pa veliko, veliko kreativnosti. Kreativnost je pa ena stvar, po kateri Juš res ni znan. Še Štefan joka. Juš, iz kje je že ta kebab? Tisoč in ena noč, najjači kebab na jesenicah. Bomo preverili. A je tudi pa trikotnik? Ja, brat. Kaj, kao burek varianta? Skratka, meni osebno je bil kebab kar dober. Zdaj pa, preden gremo nazaj v Ljubljano, greva z Jušem še en šah. Juš govori, koliko je on dober v šahu, zdaj jaz kot nek šah ekspert, nisem igral šaha že več kot 5 let, mislim, da lahko Juš absolutno zdominiram v šahu. Juš, a greva eno partijo. Lahko. Srečno. In poraženec mora narediti kaj? Un, ki pa zgubi partijo šaha, mora na Snapchat story objaviti video, kako reče, jo, jaz to pogrešam svojo bivšo. Ok, fair. Fair. To je to, gremo. Medtem, kaj Juž rihta šah, bom jaz nakazal, zakaj me kličo na jesenicah jeseniški Zlatko Zahović. Jeseniški Zlatko Zahović, proti? Proti jeseniškemu Messiju. Ej, a ga lahko premaknem za dva, ali samo za eno? Pa če ne ste veli sarkazam. Celo prvo vrsto lahko, ampak samo ta prvo potezo za dva premakneš. Ok, zdaj pa čas za eno profi move. Uf. Dobro, presenetil se mi že sam s temu, ko znaš... Oh, shit. Ko znaš, ko veš, kako bi rokeri igravci. Trijal smo se tega pobral, nice. A, tako bi ste še David, a? Dobar, dobar. A pa Juš? Rec. Tega ne moš narest, ko te imam. Oh, fuck, jaz moram... Jaz sem šah požim par potez na prej. To nisem videl. Presenetil sem me spol s temu, da znaš igrat šah. A ti veš, kaj si nikaj naredil? Kaj? No, to se pa zgodi, če si nepreviden. Jaz se moram zelo malo zaresniti. Malo? Zato, ker če ne bom res mogel tisto objaviti. Kako sem... Pač on skoro špila šah, jaz sem pa trudno v prednosti. Ne veliki, ampak sem v prednosti. Šah. Pič. Slabo. Kaj si pa zdaj naredil, Juš? Kralje moraš premakniti, ker imaš šah. Fak, imaš prav. Hvala se samo. Svoj sem pas drugač. Pa je fak, stari. Kr, David, kaj ti ima pojma šah, ne sledim goje, stari. Ja, kako mi moš kaj? Kaj sem se? A ja, če mi šal? Že vse, da ti ga to pogledam. Ja, ne moš kaj doba premakar, tega si isto premaknul. Kaj boš bežel už?
Tako, tako, tako. A pa zdaj pazi, zdaj pa pazi, tako rače triko vseh časov. Ti me matiraš. Spomni nisi matiral. Ne! A pa zdaj pazi to foro. Ne! Aha, ha, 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 ha. Back in the game, baby, let's go! Zdaj moram pa, konj je edina moja. Če zgubim konje, sem zgubil igro. Ampak Juš, kaj si to naredil? Fuck! To sem mogel sem riskirat, mogel sem riskirat. Ali da sem rekel, zdaj ne smem zgubiti konje, to vse, kar imam. I lik naslednjo, potem zgubim konje. Brate, na potem narediš pa še z mojim. Ne, ne. Ni mi toliko všeč ta poteza. Na mene boljša poteza. Areš, lazi, da vidim. Bra. Čestitam. Tom. Evo, oseba, ki ni igrala šaha več kot 5 let, vsaj po mojem, zmaga osebo, ki se na TikTok live-u hvali, o, danes pa igram šah proti Urošu Čeglaju, oni, ki še ne veste, jaz sem jeseniški prvak v šahu. Ajde, naredi story. Oh. Na kameri. Na kameri. Juš mora naredi story. Joj, kako pogrešam svojo bivšo. Kva pogrešam bivšo, ej. Kva pogrešam bivšo, ej. A drugače, a so ti bili na te stvari kje ufurani? Ne, sam, tle so moje bivše gor sedi. Tvoj bivše! Mamo, če jej. Ko si ufuran, kurac. Evo, naredili smo se, zmagal sem ga v šahu, Juš, ful ti hvala za gostoljubje, kar pa je stran. Zdaj pa jaz pa Štefan Pičeva v Ljubljano v Šus Aero Fitness, ko gremo narediti en trening. Jaz in dva posebna gosta iz Maribora, pa pejmo. Evo nas pred Šus Aero Fitnessom in zdaj imamo tukaj zraven dva posebna gosta. Žan Cehnar oziroma Cehipo in Dani oziroma Slovenska Bodalo. Zdaj imamo dvourni fitness trening in to je to, gremo, ne? Možeš umazano od kebaba? Prosim? Gustek. Žabarčina. Ti se bačina! Ti se bačina! Mene čaka zdaj še 52 minut kardija. Jaz pa predlagam, da mi trije gremo jest. Jaz sem tu za to, gremo jest. Gremo jest. Tem kot David, masno kuri kalorije. Jih mi veselo pridobivamo. Wow. Evo, to je to. Samo še malo se raztegnem, pa pa greva Štefanom do Bežigrada, kjer se dobiva s Saro. In to je to. Oh. Evo, jaz sem si vzel še en piščančji kebab, imam pa tukaj še burek za Saro. Zdaj pa, dame in gospodje, Sara Živič, a.k.a. enigmačna na TikToku. Hello. Živo. Ja. Zdaj pa lej, jedi. Hvala lepa. Okay. Burek je boljši kot kebab. Ne, niši tega rekla. Ja, sem, ja. Čeprav, moče imaš prav. Odvisen od dneva. Če koga zanima, kje sem vzel kebab, Nobel burek Bežigrad. Pa začnimo. Evo, tretji kebab sem uspešno pojedel. Zdaj pa, Sara, še eno vprašanje imam z tebe. Je. Yeah. Ali si mi kaj pogrešala? Ne. Viti malo? Ne. Dej, peče. Pa peti. Se grem, v Koper. Kaj, nismo konc snemanjem? Ne, še Koper greva. Koper? Ja! Pa ne, spet Koper! Zakaj ne? Neverjetna hitrost proti Kopru! 8 na uro! In Štefana, se kaj veseliš Kopra? Ko mi čakam? V bistvu grem sam zaradi tega, če me bo David na sladoled pelo. Ne. Boš dobro. Evo, končno Kopru. Prelepo ozadje, mar ne. Tukaj imam svoj kebab, piščanči ponovno. Eni so pa vzeli neke jufke pa neke slanike, tako da Fitmax, Neja, Komado, pa rejte, evo, živjo. Dobar dan, dobar dan. Handshake. O, še slabši. Evo ga. Drugač pa četrti kebab je iz Fast Food Šalare. Ba je najboljši kebab v Kopru, tako sem slišal? Te zelo. Ok, gremo probat. Absolutno.
Evo, v 12 urah sem pojedel 4 kebabe, to je tam okoli 8000 kalorij, a ne fantje? Točno. Da, ja, se mi je zdelo. Ja. Skratka, hvala vsem za ogled, če se vam moje vsebine všeč, prosim lajkite, šerite, subscribite, predvsem pa napišite v komentar, katerega challenge naj se lotam naslednjič. Ampak čakajte, ne še it. Predno gremo, imamo še eno posebno stvar. Dance battle! Pa kakšen dance? Kvaga, ptički čvikajo. Ne. Dobro jutro.